V Kopru je pristala druga velika kontejnerska ladja na svetu, Astrid Maersk, ki jo poganja metanol. Maersk je naročil 24 tovrstnih ladij na dvojno gorivo, s katerimi gredo v razogličenje ladjarstva. Dejansko smo pioniri in to, kaj tu smo danes imeli kot dogodek, noben drug ladjar nima takšne ladje še vedno v floti. Kaj mi želimo? Ne želimo ščititi to tehnologijo, želimo da svetovno vsi greju proti tem smeru in ja, do 2040 mi planiramo biti dekarbonizirani kot celotno podjetje. Do leta 2050 je tudi zaveza Slovenije, da se emisije iz ladijskega prometa praktično izničijo. Veliki proizvajalci, kot je recimo IKEA, so že člani ZEMBE. ZEMBA je Zero Emission Maritime Buyer Association in bodo zahtevali, da njihov produkt recimo pride iz Kitajske do Evrope Zero Emission. To pomeni ne samo ladjar, ampak tudi luka bo mogla imeti vse naprave elektrificirane, ne? Mi večinoma v Luki Koper jih imamo in potem se bo ta kontejner recimo prevažal po kopnem, tudi z električnim kamionom, tako da bo izpusti nula. To je bodočnost. Do leta 2029 v Luki Koper nameravajo elektrificirati vse pomole. Ta investicija bo po besedah Beliča stala okoli 100 milijonov evrov. Naša država in naša vlada so zavezani k razogličenju gospodarstva, k zelenemu prehodu in tudi prihod sodobne ladje prevoznika Maersk na brezogličen pogon, torej na okolju prijazno gorivo je dokaz, da tem ciljem sledimo in na tem močno delamo. Lokalna skupnost v Kopru se po besedah župana Bržana trudi hoditi po poti zelenega prehoda, želijo zmanjšati hrup in izboljšati bivanje tamkajšnjih prebivalcev. Torej vsako lokalno skupnost skrbi tudi zdravje svojih občanov in čim boljše kakovost bivanja in jasno vsak korak k izboljšanju temu stanju je korak, ki ga več kot pozdravljamo. Tako da pozdravljamo ne le elektrifikacijo, ki se bo zgodila v kratkem, ampak tudi katerikoli umestni korak, ki bo izboljšal stanje v transportu. Transport je nujno pomemben, ampak jasno tudi precejšen onesnaževalec tega planeta. Vse pa kljub temu ni tako rožnato. Ekonomist Jože Damjan je za spletni portal Regional povedal, da se je konkurenčnost Evrope zaradi recesije močno zmanjšala, zato logistiko in posledično Luko Koper čakajo težki časi. To se odraža tudi v zmanjšanem pretovoru blaga skozi Luko Koper, ki naj bi stagniral tudi v prihajajočih letih. Gregor Belič pa... Če povem po prvici, nisem seznanjen z njegovim pisem. Sem bil na službeni poti v Koreji, tako da nisem čutil. Kakšni časi se obetajo Luki Koper, pa bo pokazala prihodnost.